Ja, živijo. No, danes je 29. september in po celem tednu so zdaj vsi časopisi objavili takšne in drugačne zgodbe o meni. Zdaj bom pa jaz povedal svojo zgodbo. RTV Slovenija je na prvem soočenju imel taktiko dveh ekip, v kateri ima vsak 2 minuti časa. Se pravi minuto, potem pa dvakrat po pol minute, ne? Na drugem soočenju, ko so videli, da sem jaz prišel, ne, namesto Jožeta Jarha, so se pa malo pokakali. In so vedeli, da bom v 2 minutah povedal preveč za njihova ušesa. In so spremenili taktiko, da se bomo mogli sami javljati k besedi, ne? Grebce za svoje 2 minute. Seveda je to producentka, ne vem, kako se piše, Bahar ali kaj takega. Zelo dobro preko slušalke Eriki Žnidaršič napovedovala, kaj more ona govoriti, komu more dati besedo, kaj ga more vprašati. In da ja ne bi meni slučajno dala besede. Ker je kamerovno pozval, da sem jaz postal malo nestrpen, ker sem videl, da me bojo pelali že enega čez vodo, ker so oni vse posneli, katere dokumente sem jaz sabo prinesel. Sem seveda si vzel svojih minuto za to, da sem Dragonji povedal v obraz, da je ukradel že lek in tudi litostroj. Za litostroj imamo pričevalca, ki je povedal, da je na poštni predal Nefri prodal litostroj za 8 milijonov, potem so ga pa za 16 milijonov naprej prodali. A ni to 8 milijonov ukradenega denarja in zdaj ta 2TDK bo še naprej Dragonja vodil? A ste vi nori Slovenci, kaj vam ni jasen? In mene ste pretepa, ker sem blagoslovil narod. In povedal za 8 milijonov ukradenega denarja že v Litostroju. In ta bo zdaj še kaj, pri 2TDK zaključena vsak let milijardo oprav, v 45 letih ne smiselijo iztrebati. Ej, joh, brate, ne bo šlo. A jasno? Vsi boste prdnali. Vsi boste prdnali. Scenaristka, producentka, ti si odgovorna, da sem se jaz razburil. Ker mi niste dali besedo, kljub temu, da sem se večkrat javno repliko. Poznam jaz novinarske finte. Dal bi mi 2 minute in bi lepo v miru povedal, kako bi jaz z 1 milijardo spravil 100 tisoč ljudi v penzion. Ne, tega nočete slišati, ne? Vi rabite sužnje. Pa betonirati, pa asfaltirati celo Slovenijo. Na bo šlo več, vam je jasno, ker ste vsak dan 3 kmeta uniše. Jaz sem pa kmet, ki vam hrano delam. Vi pa denar žrete. Kdo se smamo? Jasno.